Ob sprejemanju novele zakona o proračunu je prišlo na dan nekaj ukrepov, s katerimi bi vlada rada privrčevala. In če ste mislili, da bo varčevala na porabi ministrstev, javne uprave ali pri plačah funkcionarjev, se motite. Ukrepi gredo v smeri zmanjševanja pravic na področjih socialne in družinske politike. Novela zakona je potrebna zaradi prilagoditve proračunskih prihodkov in odhodkov za prihodnje leto z namenom, da bi lahko uravnotežili novo nastale obveznosti, so pojasnili na finančnem ministrstvu. Ena od teh je na primer ohranitev zdajšnjega zneska denarne socialne pomoči tudi v prihodnjem letu, ki jo je pred kratkim potrdil državni zbor. Za leto 2019 je nova tudi višina povprečnine, do katere so upravičene občine. V javnost je medtem prišel osnutek predloga, v katerem vlada predvideva zmanjševanje pravic na področjih socialne in družinske politike. Na to temo je bilo več sestankov s premierjem Marjanom Šarcem in ministrom za finance Andrejem Bertoncljem. Sta se posamično sestala predsednik SMC Miro Cerar ter predsednica SAB Alenka Bratušek z ekipama. Po Cerarjevih besedah so sklenili, da bodo našli takšne rešitve, ki ne bodo posegale v ranljive skupine, denimo družino. Medtem je Bratuškova izrazila zadovoljstvo, ker so se dogovorili, da bodo uresničili zaveze iz koalicijskega sporazuma glede pokojnin. A če želijo dati, morajo nekje vzeti. Med drugim predlog predvideva, da prihodnje leto pravica staršem do dodatka za veliko družino ne pripada. S tem bi privrčevali 11 milijonov evrov. Dodatnih 20 milijonov evrov bi lahko privrčevali, če bi v 7. in 8. dohodkovnem razredu ukinili izplačevanje otroškega dodatka, še skoraj 10 milijonov evrov, pa z omejitvami, vezanimi na socialni status pri državnih štipendijah. Kljub temu, da je Nova Slovenija opozicijska stranka, smo dobili informacije, da želi koalicija udariti po družinah, da želi koalicija udariti po otrocih, po študentih in dijakih. To za nas ni dopustno in sam moram reči, da je takšno koalicijo, takšno vlado lahko samo sram. Čas bi že bil, da Slovenija vzpostavi eno konsistentno družinsko politiko po vzgledu nekaterih sosednjih vlad. Poglejte, nam je v lanskem letu 267 ljudi več umrlo, kot se je narodilo. Okrog 8000 ljudi, mladih, izobraženih, je šlo v tujino, ker doma ne vidijo perspektive in tako naprej. Vlada enostavno jemlje tem, ki so najbolj potrebni, neke denarne pomoči in to za nas ni dopustno. Upamo, da se bo spametovala. Šli so celo tako daleč, da do konca leta 2019 ne bodo usklajevali transferjev posameznikom in gospodinstvom. Prav tako bi ohranili zgornjo mejo pri nadomestilu za delavke na porodniškem dopustu. S prvim ukrepom naj bi privarčevali 16 milijonov evrov, z drugim 40 milijonov evrov. No, glede na to, da še ne poznamo, bo to v resnici se zgodilo, težko komentiram, na splošno bi pa lahko rekli, da na eni strani poskušajo povečati socialne transferje, na drugi strani bi pa oduzemali in to ravno tistim najbolj ranljivim, velikim družinam in pa otrokom, tako da je to za nas na nek način nesprejemljivo, predvsem pa brez nekih konkretnih izračunov to ne prije upoštev. Neuradno naj bi vlada po številnih kritikah sporni predlog začasno umaknila. Kritike so padale iz opozicijskih strank, študentske organizacije Slovenije in drugih prizadetih. Več o tem, kateri od omenjenih ukrepov bi lahko bil dejansko sprejet, bo morda znanega po koalicijskem vrhu, ki ga je premier Marjan Šarec sklical za soboto.